Če bi mu kdo pred 25 leti dejal, da bo izdeloval spominke iz lesa, bi mu rekel, da je malo usekan, pravi gospod Tone. Zdaj pa je stanovanje polno predmetov, ki so jih izdelale njegove spretne roke. Da ima neskončno dobre živce, dokazuje tudi njegovo sestavljanje v steklenički. Morda si vsaj približno predstavljate, kako mu to uspeva. Obiskali pa smo tudi njegovo majhno, a dobro opremljeno delavnico. Gospod Tone, eno napako manjšo ste naredili. Najprej ste nas odpeljali v svoje stanovanje, kjer sem pač jaz videla eno škatlo in potem sem jo morala napolniti. Ampak zdaj imam pa problem, ker ne vem točno, s čim sem jo napolnila. To je to, ne biti jezni na mene. Pa bi mi vseeno bolj koristilo, če bi mi vi povedali, kaj sploh imam. Klopotec. To je otroški klopotec, je naša kulturna dediščina. To se uporabljajo otroci pred veliko nočjo, ko utihnejo zvonovi. Še danes ali je to preteklost? Bilo je, vse se uporablja. Mislim, v naših krajih manj Dolenska, pa tam se še uporablja to. Paragla zraven tu. Ne? To so dva taka stvari in to je ostalo. Danes se uporablja to kot navijaški rekvizit. No, pokažite, za koga bomo navijali? Maribor. Okay. Šampion. Deluje še vedno uporabno, torej to si bom shranila. Preluk na noreh, kaj bi s tem človek počel? To je igrača našega otroštva. Uh-huh. To so nam delali tudi starši, oče, dedek in taki stvari. Ne? Uh-huh. In to čudo počne potem to. Simpatično. To za tiste bolj živčne, če se hočejo pomiriti, pa to ja, delajo. Točno, ne? Točno to. Ali pa če ti cigaret zmanjka, pa namesto cigareta to kar dajte tako, meni. Tako. In spada tudi v ljudska glasbila. Ljudska glasbila? Ja. Aha, katero bomo zaigrali? Ljudski godci so igrali to zraven kot ritem. Malo znano dejstvo pa je tole. Če ni tu napisa, spada pod kulturno dediščino. Kak je pa napis tukaj gor, pa kje god na take stvari, ko je dediščina, se smatra kot spominek. Samo to je razlika. Samo to je razlika. V škatli sposojenih spominkov so bili še hitri polž, igrača narejena iz motka za sukanec, haloška žvegla, ki je leta 2001 dobila naziv Naj spominek in kocka presenečenja. Presenečenje je v tem, da je v kocki še ena kocka, ki je ni moč izvleči. Ste spoznali koga, ki je hotel to ven že spraviti čisto zares? Ja, sem spoznal pa, da je prišlo skoro do gužbe. Ker je hotel na silo ven dobiti. Mi je bilo fino, da je opozorilo zraven napisano. Ja. Ne uporabljaj sile. Ja, zato pa je to, tako je res kocko presenečenje. Komplicirane stvari vas pritegnejo. Že pri vas doma ste recimo v stekleničko potiskali les in sestavljali. Vas to pritegne, ker je večji izziv? Ja, me je. Vedno me izzivi potegnejo. In to je tisto, kaj me žene. Vedno nekaj novega, vedno se mora nekaj preskušati. Se pravi, teh idej še ni konca? Ne, idej še. Da ne bi kdo pričakoval? Ne, idej še je ogromno, že iz pred 10 let, ki so že narisane, pa so v omare postavljene. Kaj čakajo? Ne, boljše jutri. Nad ponudbo spominkov v Sloveniji je razočaran. Pogorje, nimo spominka. Desenega vsega jaz nisem videl, ko priješ do postaje spodnje žičnice, grafika, tam imaš pa spominkov iz keramike, pa neki nož. To je take stvari. Take stvari iz lesa pa ne. Greva še za konec k vašemu največjemu izdelku, vse kolikor jaz vem, ja. In to je harmonika. Ja. Spet en izziv, ki sem ga hotel sprobati. In uspelo vam je? In uspelo mi. Koliko časa ste? Ja, bil sem na Goričkem tak po en teden večkrat, ampak tak nekje 3 mesece sem jaz to. Ker je vse narejeno, kaj je iz lesa, sem vse naredil sam. Vse na teh mašinah. Sem ti vsega nisem imel. Tako smo na oko delali. Pa tudi nekaj doma, tako da to je to. Ima posebno vrednost? Ja, ima posebno vrednost. Ponujali sem že več kot 4000 evrov, da to zbiratelj harmonika v Ostrici. In to ne gre od koče, dokler imam zadnji kos kruha.
Preden ocenite igranje še to, gospod Tone je samouk, s harmoniko pa se je soočil pri 46. Imel pa je tudi svojo etno glasbeno skupino, ki je igrala za Kranjsko in kruh. In če vedno ne pomisliš samo na denar, še pravi, lahko zares uživaš.